Cela grem, ce ceta. Ne, ostane. Smo me evoluši. Le, čau, da smo naredila en video z Aleno pod lesnikom. Verjamem, da bo nekaj čudnega. Ok, Dajmo začeti z Instagram vprašanji od fanov. Če bi bila par, vidva. Če bi bila par. In bi skupaj živela, kdo bi bil glava in kdo bi bil copat? Ja, ti bi bil zihar, bi bil copat. Glava. Mislim, tako smo zdaj, ne? Tako smo zdaj. Ja. A je Maja mogla plačati televizor na gaming brez izgovora? Ja, razbila sem televizor. Igrala sem VR, ali kaj sem imela taka stvar, ko si tako delal. Razbila si TV? In ja. Sem pač hodila še dalje bolj naprej in sem najenkrat tu. Da, sem ga mogla kupiti. Ne, sem se lepo nasmejala. Večkrat. Tri najbolj nerodne situacije, ki sta jih doživela. Meni se samo dogaja nerodne situacije. Z vsako, ko grem v trgovino, mi neki pač piska, pa še nisem ugotovila kaj, ali je to torbica ali denarnica. Bolj sem vedela. Ja, verjetno, da nekaj do. Kje si jih pa kupila? Kaj je vedno zanimivo, katera žival bi bila? Delfin. Pač delfinček. Veš, še enkrat nered. Ok, to je zanimivo vprašanje, ki ga kot uradni unboxer Republike Slovenije absolutno moram zastaviti. Kdo unboxa bolje? Alen ali tista dva pr neki neki? Tista dva pr neki neki. Sploh ne vejo, kako ima je ime unboxa bolje. Se še nikoli nismo nek zares unboxa. Ne, to pa res ne. To danes. Ki lahko, in ga pa po enega nekaj. Zdaj, kaj je? Zdaj, to je pa iz Mickey Miške. Oh my god. Pa Mickey. Tam, a se da? Ja. Verjameš, da to čist vsak je to prva stvar, ki jo s tem se Alen podlesi doma v banjici kopa. A re? Ja. Znam več kom, v tem dodakle. Tukaj jo je že izlabil, da ne spušča več nobenega zvoka, ampak samo še težko diha in se piha. Oh my god, to se oglaša. To je neka maska, ki spušča čudne zvoke. Mislim, da s tem Alen podlesnik začer spraši svoje sosede. Oh my god! To je vse. To je to. To je to. No, vse te izdelke lahko dobite pri Alenu doma. Kam ti ni? Aha, čakaj, čakaj, ne smemo pozabiti. Kaj? Stisem te. Like. Ne gre gor. To bi šlo bolj zaradno. Šlo bom tistega, ne gre.